Marsikdo, ki kupuje rabljen avtomobil, pregleda tudi tuje spletne strani, naprimer www.mobil.de, ki ponuja rabljena vozila. Na tujih trgih, predvsem v Nemčiji, je izbira rabljenih avtomobilov večja. Nekateri rabljeni avtomobili pa so tudi cenejši kot v Sloveniji. Velika večina kupcev rabljenih avtomobilov pa se zadovolji z izbiro slovenskih vozil. V večini primerov zato, ker ne vedo, kaj je potrebno narediti za uvoz rabljenega vozila. Odkar smo v Evropski uniji, je uvoz vozila iz drugih držav članic enostaven. Vseeno pa potrebujete nekaj dokumentov in upoštevati morate, da bo pri uvozu zaradi davkov in ostalih stvari nastalo tudi nekaj dodatnih stroškov. To je pametno upoštevati in ne le pogledati cene, ki jo vidite na spletu. Pri nakupu vozila v eni izmed držav Evropske unije morate biti pozorni, ali kupujete pri pooblaščenem trgovcu ali pri fizični osebi. Pri trgovcu namreč dobite račun za nakup vozila, pri fizični osebi pa morate poskrbeti za kupoprodajno pogodbo, ki jo overi notar. Avtomobil morate nato prepeljati v Slovenijo. Lahko ga odvlečete sami, lahko najamete vlečno službo, lahko pa ga odpeljete. Zato boste potrebovali veljavno avtomobilsko zavarovanje za države, skozi katere se boste peljali, in začasni registrski tablici, ki jo lahko dobite v državi, v kateri ste kupili avtomobil. In kako je z davkom na dodano vrednost? Če boste rabljeno vozilo kupili pri uradnem prodajalcu, boste davek na dodano vrednost plačali po stopnji države, v kateri ima prodajalec sedež. Če boste rabljeno vozilo kupili od zasebnika, ne boste plačali davka na dodano vrednost v državi, kjer opravite nakup. V tem primeru kupljen avtomobil prepeljete v Slovenijo, nato se morate oglasiti na domačem carinskem uradu, kjer boste izpolnili posebno napoved davka na dodano vrednost in ga plačali. Nato morate ustreznemu strokovnemu organu, na primer AMZS-ju, predložiti vlogo za pregled vozila z namenom pridobitve potrdila o skladnosti, s katerim ga lastnik vozila registrira. S potrdilom o skladnosti lastnik pridobi tudi potrdilo o izpustu ogljikovega dioksida, na osnovi katerega se določi davek na motorna vozila DMV. Davčna stopnja se pri DMV-ju namreč določa glede na izpust CO2-ja, davčna osnova pa je prodajna cena vozila. Torej postopek nakupa rabljenega avtomobila v eni izmed držav Evropske unije je dokaj enostaven, vendar morate k ceni vozila prišteti še stroške, ki so povezani z uvozom avtomobila. Izkušnje kažejo, da pri rabljenem avtomobilu, ki je vreden 10.000 evrov, celoten strošek uvoza znaša okoli 1.000 evrov.